rank matrike. Danes si bomo pogledali rank matrike, s katerim določimo konsistentnost rešitve sistema linearnih enačb. Konsistenten sistem ima natanko eno rešitev, ko je število neznank n enako rangu r. Rešitev je v tem primeru neodvisna. In neskončno mnogo rešitev, ko je rang r manjši od števila neznank n. Rešitev je v tem primeru odvisna od n minus r dodatnih parametrov. S pomočjo matrik lahko sistem linearnih enačb zapišemo v kompaktni obliki. Poglejmo si tukaj, kako to naredimo za primer sistema treh linearnih enačb. Najprej v sistemu identificiramo neznanke. Nato enačbe zapišemo v matrični obliki, tako da neznanke damo v vektor neznank. Pred vektor neznanko postavimo matriko koeficientov in vstavimo ustrezne koeficiente iz sistema enačb. Preostale elemente vključimo v vektor konstant. Nad sistemom linearnih enačb lahko izvajamo elementarne operacije. Množenje poljubne enačbe s konstanto, ki je različna od nič. Spreminjanje vrstnega reda enačb. Prištevanje ene enačbe, pomnožene s konstanto, drugi enačbi. S pomočjo elementarnih operacij nad vrsticami matrike A jo bomo sedaj preoblikovali v tako imenovano vrstično kanonično obliko, za katero velja. Če obstajajo ničelne vrstice, so te na dnu matrike. Prvi neničelni element se nahaja desno od prvih neničelnih elementov predhodnih vrstic. Prvi neničelni element v vrstici imenujemo pivot in je enak 1. Pivot je edini neničelni element v stolpcu. Poglejmo si sedaj primer preoblikovanja matrike v vrstično kanonično obliko. Očitno ima neničelni element z indeksom nič nič vrednost 1 in je pivotni element. Prvo vrstico pomnožimo z minus 4 in produkt prištejemo drugi vrstici. Podobno naredimo za tretjo vrstico. Drugo vrstico sedaj delimo z vrednostjo elementa z indeksom 1,1, da dobimo pivot. Odštejemo drugo vrstico od ostalih, da dobimo v drugem stolcu ničle povsod, razen v drugi vrstici vrednost 1. Imamo dve neničelni vrstici. Poglejmo sedaj, ali smo pridobili vrstično kanonično obliko matrike. Če obstajajo ničelne vrstice, so te na dnu matrike. Prvi neničelni element se nahaja desno od prvih neničelnih elementov predhodnih vrstic. Prvi neničelni element v vrstici imenujemo pivot in je enak 1. Pivot je edini neničelni element v stolpcu. Matrika A ima torej dva pivota, njen rang je 2 in predstavlja torej dve linearno neodvisne enačbe.